Dober večer še enkrat v mojem imenu tudi. Ne. Moram reči, da imam kar malo tremo, ne glede na to, da sem tukaj že precejkrat predaval, no, vsaj v sosednjem prostoru. Ampak tole zdaj predavam, oziroma bom ukazal te slike prvič, ker ko me je pač Erika klicala, kaj bi še kaj pokazali in tako povedali, precej tega sem že predaval in tako, in pa sem rekel, pa zakaj pa, dobro, Amerika je tako malo vsi, ne, več mislimo vsaj, da jo poznamo in tako, sem rekel, dobro, pa dajmo nekaj, kar je pa sigurno, torej nesporno in ni debate, ne, Amerika je lepa. Ne. Nekaj važno, kaj si mislimo o Amerikancah, morda imamo dobro mnenje o njih, morda slabo, o vsem, kar je povezano s politiko in tako dalje, ali pa načinom življenja in ne vem čem še vse, ampak kakorkoli narava pa je brez dvoma nekaj, kar je enkratnega in fantastičnega. In to lahko rečem, jaz sem živel v Ameriki 4 leta pač kot diplomat, pa še kar nekajkrat sem vmes bil, zdaj nazadnje sem bila lani z ženo, sva še malo potovala in bo tudi nekaj fotografij bo tudi iz tega potovanja. Tudi, jaz sem bil glavno v Clevelandu, ne, ki je tlele gor, čakaj, da vidi, če to dela zdaj. Ki bi bilo to ta rdeča tip, to rdeča je z laser? Se ne upam, da nam kaj ugasno. Aha, ja, no, tlele gor je Cleveland, ki je, bom rekel, eno čisto navadno, pravzaprav zelo grdo, grdo industrijsko mesto. Ampak ima pa okolj mesta en obroč, ki mu rečejo smaragdni obroč in je obroč parkov. In ti parki so bili enkratni in bom rekel, tle ste vajeni, smo vajeni, kaške pa sem kakšna srno tudi videti. Tam smo jih videl, slikala sva se z njimi, kuda so plačane za to, da tam pozirajo. Ne? Tako da pa kakšni dihurji, pa rakuni pridejo v mesto noter. Ne? Sej, če ima kakšne žlahto, mogoče je tam, so vam tudi odpovedali verjetno že. Ne? Tako da že v samem Clevelandu je bilo kar nekaj tega, no in tukaj sem pa še le, ko sem ta zemljevid videl, sem opazil, da pravzaprav je tudi ta Cuyahoga Valley, da je tle tudi nacionalni park, ne, še vedno nisem, pa sem tam tekel, pa bicikliral, pa vse. Je bilo pa res lepo. No, drugač pa seveda je tle cel kup parkov, 59 imajo nacionalnih parkov, plus potem to nacionalni, se pravi državni, bi rekel ameriški, ne, potem je pa še po državah, state parks, se pravi vsaka od držav ameriških ima še svoje parke, ne? Ki so morda malo niže rangirani. Vsi ti parki, skoraj brez izjeme, kar sem jih jaz videl, so izjemno lepo urejeni. Ne vem, na Aljaski smo šli tam čist nekam, če totalno, bom rekel, po enem makadami, ki je eno divino, in je neka razgledna točka tam, in tam je bil WC, moški, ženske, invalidi, lepo, čisto, vse sanjuno za roke, si razkužiti, vse je v tipi topi uštimano. Ne. Posod so rangerji, tistimi klobuki, ne, ki ste videli v kakšnih filmih mogoče, izjemno prijazni, vse povejo, zelo so, bom rekel, naštudirani, izobraženi, v kar se teh parkov tiče, dosti vejo in tako, in imajo tudi neko autoriteto hkrati, no, tako da, kar se tega tiče, je potovanje po ZDA oziroma po teh nacionalnih parkih res en tak užitek, počutiš se varnega, in vedno tudi imaš neko orientacijo, ne? Oziroma nikoli se ne počutiš sam prepuščen sam sebi. Tako v tem smislu ima ZDA dejansko to zelo dobro urejeno, po mojem bi rekel na kar najboljši na svetu. No? Kar sem jaz pač videl, je to res lepo urejeno. Ne? No, mi se bomo danes prehodili pač po različnih koncih ZDA in sicer tlele ne bomo, no? Bomo pa šli recimo sem dol na Everglades, na Florido, pa potem kar nekaj teh parkov tukile in potem končali bomo, kar se tiče kontinentalne ZDA tukaj, potem bomo šli pa še na Havaje in na Aljasko. Oboje je pravzaprav en sam nacionalni park. Cela država v bistvu bi lahko se tako kvalificirala, ne? Oziroma sploh po svoji egzotiki, ne? Bi lahko tako rekli. Tako da kar pejmo, bomo kar šli naprej, no? Najprej bomo začeli na Njagarskih slapovih, ki sicer štejejo malo drugače, oni so na meji med Kanado in med ZDA. No, Cleveland je tukaj, tako da jaz sem tle, ko sem dobil kakšne obiskovalce, smo jih obvezno pelali na Njagarske slapove, ne? Ker je bilo to 3 ure, 3 ure in pol vožnje z avtom in potem imaš pa še 1 uro in pol recimo še vožnje do Toronta, ne? Ki je pa tudi eno zelo lepo mesto, tako da se je to dalo lepo skombinirati.
No, drugače tole, tako izgledajo ti Niagarski slapovi, vsi ste jih že videli, seveda, vsaj na sliki, marsikakšen je mogoče celo že bil tam. Sestavljeni so iz dveh delov, bi se temu reklo, eno je ameriški del, eno je pa potem kanadski del, vmes je most. Znajo biti kar smotani, kar se tiče torej na meji, ne, te vprašajo, ne, a je to vaš potni list? Jač gal če bet, mislim, ne. A je to vaša slika? Ja, stare mame, od koga bo? Mislim, take vprašanja in ne smeš se zavrkavati, ne, ker te pa hitro, kaj, ne. Tako da, ampak v vsakem primeru, če boste daj hodili, pejte na obe strani, ameriško in kanadsko. Pa tlele bi recimo pokazal tle Nikola Tesla Memorial, ker Nikola Tesla je tukaj tudi deloval v svojih raziskavah. Tle so tudi ene opuščene elektrarne, notri elektrarne pravzaprav bile. In tukaj v bližini in je tukaj en lep velik spomenik temu velikanu. No, drugače, tole je zdaj ta horseshoe, se pravi konjska potka. Tisti, ki imate radi narava, boste morda malo razočarani, ker pravzaprav prideš kaj, misliš Niagarski slapovi, narava, ne vem kaj. Pravzaprav je vse v cool mestu. Asfalt, potke, vse je zelo, bom rekel, precivilizirano. Ne? Tako da, no, tle je zraven, to je mesto na kanadski strani, vse polno kazinojev, američani, ki imajo malčko omejitev, kar se tega tiče, radi pridejo čez mejo v Kanado, se tle naselijo v teh hotelih, potem tam gemblejo, kockajo, pa zraven pač pogledajo še slapove. Ne? Je pa zanimivo, da je zelo dosti recimo Indicev. Prav teh sikov sturbani, recimo v Kanadi jih je precej, in oni obožujejo to očitno in prihajajo sem prav množično res kot turisti, ne? S družinami čez vikende in tako dalje. No, to je pa ta ameriški del. In tle mogoče bi vam pokazal talja košček tukaj, tle se gre gor in se prije takole ven. To ni most, ampak je en tak stolp. Most je pa odzadi, ne? In tle greš potem ven tako ploščat in gledaš dol potem. Možno je iti tudi s čovnom. Jo, Bernarda. Možno iti tudi spodi, vidimo čovn. No, slapovi so drugač, mislim, da 53 metrov visoki, no. Tako da ni neka taka strašna reč. So mogočni, seveda, ne da ne, ampak ni pa to zdaj taka strašna reč. Jaz sicer tavžem 360 metrov pol kroga vse skupaj. Imajo pa neko, seveda, neko famo, ne. 15 ljudi, mislim, ali koliko že, imam tle en plonk, je skušalo že je skočilo oziroma se spustilo s sodom dol, eni so preživeljeni, niso. Imajo neko posebno moč. No, zanimivo je tudi s tem lečovnom mit, pač to je čudo narave, ko greš noter in gre čim bliže, kaj je noter proti slapovom, ne, da očutiš ta moč. Ne. No, zvečer, seveda, to nešto nima veze s kakšno naravo, ampak je pravzaprav vse strašno skomercializirano, bi rekel, amerikanizirano, vse je razsvetljeno z nekimi reflektorji, ti slapovi, te barve se potem menjajo. Tle smo bili na en praznik, ne vem več, je bil to 4. julij ali kaj je bilo, sem bil pač večkrat tam. Zanimivo je ti po zimi recimo tudi, ne, ko precej še en del teh slapov zamrzne in pride ta let v bistvu skoraj do vrha po enih predeljih. Ne. Tako da v vsakem obdobju so malo drugačni. No, tam je na drugo stran se vidi pa tudi iz kanadske strani slikano, tam je pa Buffalo, drugač tiste stolpence, je pa eno mesto čist na meji. No. No, takole se je še Maurica pokazala. Kot vsaka taka naravna stvar je treba slapove videti v več obdobjih leta. Ne? Tle greš z aparatom pa tako, ampak je zelo velika verjetnost, da se ti bo totalno zmočil. Tako da je treba zelo paziti. No, gremo naprej. Finger Lakes oziroma prst na jezera ali kaj, po obliki prstov, to je nekoliko jugo-vzhodno od slapov. Tole zemljevid gor je pa jezero Ontario, se pravi, to so ena taka, jaz nisem sploh vedel za to stvar, je pa zelo zanimivo, polno je enih vinogradov tam in ene take, taki razni slapovi, razni kanjončki, zelo lepo zaiti, če boste kdaj se mudili, mogoče v New Yorku, prekršnji, ali pa tam okoli prekršnji žlahti, ali pa v Pittsburghu, ali pa tam nekje, je to ni tako daleč, no, tako da se da kar iti. No, gremo naprej. Thousand Islands je še ena taka zanimiva stvar, za katero morda niste slišali še. Thousand Islands je pa čaki tuki. Je pa tudi na meji med Kanado in ZDA. Gre pa za tisočo točkov, se reče. Ne? In dejansko je teh točkov je ogromno. To so takile majhni točki z eno hiško gor. In tle recimo je meja med ZDA in Kanado. Čestamo, tle na sredini je meja. Ne?
Tudi to stvar nikoli prej nisem slišal, ne? Pa je res vredna ogleda. Takole, mi dva sva šla to na poti dol, ko sva bila v Kanadi, pa sva potem se ženo ustavila še tle, no, in je bilo eno tako presenečenje, res ene take luštne stvari. Tle, če se zbudiš zjutraj, pa stopiš ven, pa pozabiš, ki si, ne? Imaš hitro noge mokre. No, gremo naprej na Cape Cod. Še ena stvar, ki je morda malo manj znana, to je tudi tam v bližini Washingtona, pa Bostona, pa teh krajev na vzhodni obali. No, to je en tak polotok, zelo visoko, gor tak jezik. Zanimivo je tukaj, torej, se svetilniki, peščine in tako naprej. Jaz sem se ga pa drugače zapomnil, oziroma znanje potem, da je tukaj, bom rekel, neke vrste, kukar je v San Francisco na zahodni obali, je to tukaj, en tak, bom rekel, gejovski kraj, zelo dosti je pač istospolno usmerjenih, drugač pa je znan po kitih. Ne? Tukaj sem videl jaz največ kitov, ne v kakšnih Havajih ali pa ne vem kje, ampak prav tukaj. To je v tem mestu, potem pa kit Grbavec. Zdaj s temi kiti je malo tako, ne? Tam, če boste daj šli pa reči, jo, gremo kite gledati, garantirano boste videli ne vem kaj, nikoli ni garantirano. Ne? Tako navadno pa vsi gledajo tam in pa vidijo tam eno tisto škošpricne ven, malo ko zdihne ven, ne, tisto paro, dajmo temu reči, ne, in pa vsi laufejo, kje se, če on skor zvrne, in pa ta kit se ne pokaže, ne, ampak pač pršo malo dihen, pa šel nazaj dol, ne, in ga ni par minut, in pa bufej, kje se bo pojavil, ne. No, mi smo tisti dan imeli srečo, to je bilo lih 4. juli, to je ameriški praznik, in sem imeli enega dežurnega kita, ki je skakal pred nami, res kod je plačan, neverjetno, no, prav šov je imel tam pred nami. Je pa to res ena taka mogočna stvar, ti kiti, ne, tako da, če boste imeli kjerkoli po svetu, pač priložnost se splača, pač riskirati. Plačaš, morda bo, morda ne bo, ampak če je, potem je to nekaj enkratno doživetje, no, da vidiš pač to ogromno žival, ki živi, to so kiti grbavci bili, no, ki živi 45 do 100 let celo. Ne. Prepotuje, mislim, da 26.000 km vsako leto po oceanih, na severu, torej na jugu, v tropskih krajih se parijo, drugač pa so gor bolj na severu, ne. Jejo, hranijo se pač gor v severnih vodah. No, gremo naprej v še eno znamenitost, Mammoth Cave, mamutska jama, največja, oziroma najdaljša jama na svetu, 630 km, ogromna, ampak ko priješ, kaj si malo razočaran, ne. Ker vse, kar vidiš, je bolj kot ne tule, ne. Pa tole. Zdaj pa predstavljajte si katero koli od naših jam tle, ki jih imamo natavžnite. Ne? Skratka, ogromni labirinti teh jam, dosti je vhodov v te jame, ampak kot turist, takole, da boš nekaj videl, nek posebnega, pa niti ne. Ne? Tako da, če imate na izbiro, pa malo cajta, recimo, tega ni treba izbirati. Ker je škoda, ker je tako malo na samem, predvsej deleč od vseh drugih stvari in kar se mene tiče, škoda časa, no, pravzaprav. Čeprav morda sem zdaj krivičen, morda je kaj drugega, pa da jaz nisem videl, ker je več teh vhodov, ne, in teh poti, ampak, ne vem, taka je pač moja izkušnja. Gremo dalje, gremo na Florido. No, Florida ste verjetno slišali za Everglades, tam močvirje, to je tudi en tak nacionalni park, spet nekoliko drugačen. Zelo zanimiva je recimo pot, to je takoj pri Miamiju že, ne. Zelo fajn je, če bi imeli čas iti tukaj dol, po temle jezičku, na Key West. Jaz sem prišel do Key Largo, no, tlele gor, pa se pa kar voziš naprej, voziš in to so otočki, ki so povezani z mostovi, pač in tle živijo in najbolj trmastih ljudi, ker vsako leto imajo tukaj hurikane in ne vem kaj, vsako leto jih evakuirajo, ampak eni se ne dajo. Oni si malo zabijajo tiste okna s kakšnimi deskami in oni bojo tam in jih ne premakneš. Je drugač pa, no, pa Everglades je pa pač močvirje tukajle. Zanimiva je pot recimo čez, v Naples oziroma Neapel, ne, bi se reklo, tle je tam pa še, no, pa ti kraji, tukaj le čez gre pot in to je pač ne tako tipično močvirje, bi rekel, vse je nekaj bolj kot ne ravno, krokodilo je zelo dosti, tudi mi dva sva se enkrat ustavila tam enemu parkingi in smo nisva opazila, da je v bistvu 3 metre od naj od dveh je bil tam na tleh krokodil, oziroma aligator, no, pismo, ne, nič kaj tako, da bi kaj vse opozarjajo, sam kaj ti ga ne vidiš, ne, se ne sekiraš, ne. Sva pa videla, recimo, so igrali golf, ne.
Pa je šel tam, je žogica tam 5 metrov od aligatorja, ne? On je pa tam mimo njega šel, pa pol, ne vem kako se je pol tisto, sem skozi okno videl iz hotela, ne? Oziroma iz enega apartmaja tam. Ne? No, če greste, potem je zelo zanimivo isto s tem čovnom, ste v kakšnih filmih sigurno že videli, ne? S tem ogromnim propelerjem od zadi, ta čovn ne rabi pravzaprav skoraj neč vode. Dejansko ti lahko tle ven stopiš, pa si dogležno v vodi. On pa šiba, kude je, ne vem kaj, ne? In je res eno tako posebno doživetje. Pa tako le malo slikariš, ne. Je pa res, da tak čovn tudi prežene vse žvali, ne. Ne vidiš kaj dosti pol, ne. Moraš iz bolj kakšne take mirne kraje ali pa kakšne zavetišča, kjer imajo te živali pač shranjene. No, zanimivo, to sicer ni, bom rekel, del nacionalnega parka, ampak tukaj so živeli Indijanci plemena Seminole. Bili so zelo, bom rekel, uporni in bojeviti in se niso opustili belcem. Tako da so v eni bitki je bilo 180 Indijancev, sem pozabil, koliko je bilo tehle vojakov ameriških, in so premagali jih in samo enega so pustili živega. No, pa čez par let je prišlo maščevanje, je prišlo 30 tisoč vojakov ameriških proti 3 tisočem Indijancev in so jih nam rekel iztrebili, no, ampak v bistvu so jih potem izgnali na zahod v Oklahomo. Torej, to je bil del enega tazga velikega načrta izseljevanja Indijancev iz celotne vzhodnega dela ZDA proti zahodu. Ne? Tako da zdaj na tem delu skoraj nimamo Indijancev, na zahodnem delu pa jih še da dobiti, ne? Srečati. In imajo tudi precej rezervatov in tako dalje. Tle so sam še kakšni redki. No? In tle smo imeli pa en tak reenactment, rečejo, se pravi, oni ponazorijo neko bitko. Ne? In to so delali Indijanci in so seveda tisto bitko, ki so oni zmagali, uprizorili. Ne? Je pa ta bil prav zelo ognjevit, jahov, ko v kakšnih filmih dejansko kričal, za se ga ustrašiti prav. No, New Orleans, to je zdaj tam blizu, Louisiana. New Orleans poznate po hurikanu Katrina. Vidva sva ženo lih prišla takrat v Cleveland in tudi v Clevelandu je bilo zelo dosti dežja takrat, to je bilo 2005. leta, september, še zdaj se spomnim. Pa sem v televiziji nekaj gledal, se rekel, kaj pretiravajo, te Amerikanci vedno pretiravajo. In pol dejansko se je izkazalo, da je cel predel mesta v bistvu zbrisalo. Tukaj recimo sva se potem, ko enkrat šla tam, jaz sem nek simpozij, sva šla tu pogledat in dejansko moraš iti kaj s taksijem, drugače skoraj ne moreš. In tle je bila nekoč hiša, ne? Zdaj ostale so pač sam štenge. Je pa res, da Amerikanci hiš ne zidajo tako kot mi, ne? Ampak je vse tu nekaj malo tako, malo manj kot kartonasto, ne? In to hitro potem odnese, ne? Ampak to je bilo pa zidano in to je vse, kaj je ostalo pol, ne. In to je zdaj en del tega mesta, v bistvu ni nič tam. Ene tri hiše morda smo videli, da je nekdo bil noter, pa vse z ograjami, pa zakleneno, pa ono znaki, da pazi se, kaj te bomo ustrelili in tako. Pa so neki pač trmasti ljudje, ki tam ustrajajo in se ne dajo. Po noči pa tle sveda je tema in se marsikaj lahko dogaja. No, gremo naprej. No, Colorado, ne, eno zanimiva država, če rečejo otrokem, narišite zemljevid Colorado, nimajo težav, ne. Ker je vse kvadratno, ne. Precej držav ameriških je tako pač, da so kvadratne. Se niso kaj dosti pojedali, kako bi to zdaj naredili, ne. V Koloradu je zelo dosti parkov nacionalnih, pa tudi sicer no, smučišč. Tle je Boulder oziroma tle gor je Colorado Springs, Aspen, pa Steamboat, pa še krnih par, no. No, drugače tle tudi Slovenci živijo v Pueblu. Pa tle gor je še en kraj, kjer je bil tudi en slovenski duhovnik, je eno cirku poslikal sam, tako malo bolj po ljudsko, ampak je tako zanimivo je bilo zame, ko se s tem ukvarjam bolj na to tematiko, je bilo kar zanimivo. V Colorado Springsu deluje in živi Ronald Šega, to je tisti prvi astronaut, če ste slišali zanj, ko je bil slovenski gradu, ko je bil v vesolju. Z njim smo se tudi dobili, no. Pa v Denverju tudi imamo nekaj skupnost slovensko. No, drugač pa so to, Colorado so predvsem hribi, pa potem tudi deloma puščava, no. Zna biti tako precej podobno našim krajem, pa tudi drugačno. No, to je že potem dol na četveromeji, dol proti drugim zvezdnim državam, to je na meji z Arizono, če se ne motim, Mesa Verde. To je pa zanimiva stvar za pogledati, ni daleč od ostalih nacionalnih parkov. Tukaj so živeli Indijanci plemena Pueblo, ampak so se leta okrog 1300 so se izselili proč, domnevajo, da zaradi nevelike 24-letne suše. In so šli v Arizono, po New Mexico, kjer so potem tudi še zdaj njihove ostaline. Je pa zanimivo, ta naselje je pravzaprav spod, ne veš zanj, ne, ampak je skrito spodi pod enim takim previsom. Ne.
Ti hodiš gor in pol, no, potem seveda imaš ogled in so imeli sistem namakanja, torej vodnjakov, je bilo pa vse stisneno spodi pod streho, ne? Tako da drži, prav tam niso imeli praktično. Ne? Zanimiva stvar za pogledati. No? Vse se bomo še malo vračali, zdaj gremo naprej, da v tle nimam zemljevida, ampak vsi veste, kje je Kalifornija, ne? To je na skrajni zahodni obali, to je San Francisco, ki je, kar se mene tiče, eno najlepših mest, govorim o nacionalnih parkih, ampak nič kaj tudi o tem, no. Je dobro izhodišče za kakšna potovanja in za res kakšen krog, recimo 14-dnevni, 3-tedenski krog po nacionalnih parkih, lahko začneš ga v San Francisco ali pa Los Angelesu ali pa v Salt Lake Cityju in potem narediš en tak ali krog ali pa pač greš z enega konca na drugi konc. Je pa San Francisco zanimiv po marsičem, no, to je recimo po tisti, veste, kakšni filme, če ste gledali, časih je bilo ulice San Francisco, ne, ker se avti gor pa dolc pa skačejo čez tiste hribe, klance, ne. No, tako tudi zgleda ena od ulic, je cik-cak, tako len, tako le avti vozijo med temi rožami, ne. En akvari, kjer plavaš tako le v bazenu zraven, je sam šipa, pa so pa morski psi na drugi strani, ne. Tako, pa tu sem si zapomnil, no, recimo en akvari, ki je bil poln raznih meduz, različnih oblik, tako da sem si to kar malo takole, no, zraven dal. Pa tle recimo ena od poti, ki jih mnogi delajo, tudi kakšne agencije, dosti slovenskih agencij recimo pelje 14-dnevna potovanja po narodnih parkih ZDA. Tudi nisem jaz šel tako, ampak po moje zna biti kar fajn, kakor sem gledal njihove programe, tako da tudi priporočam, če se sami ne odpravite. Ne. Drugač pa potovanje je tudi, če greš sam, je zelo preprosto. Edino, če greš prav v visoki turistični sezoni, v nacionalnih parkih je malo problem, zna biti problem z namestitvijo. Ne. Drugač ni problem, navadno mi dva sva vedno pred nacionalnim parkom, par kilometrov prej najdla en motelček, pa je bilo zelo poceni in vse v redu. Če mi priješ pa noter v, bi rekel, v nacionalni park, je pa vse precej dražje tudi in precej bolj zasedeno. Ne. Tako da moje priporočilo je pač nekje najdeti malo prej, mogoče nekje zunaj. Uradne meje, ne, parka. No, tle recimo San Francisco in to bomo tudi videli, Yosemite, potem Dolina smrti, no, Las Vegas je pač ena postojanka, tudi točka, kjer tudi lahko poceni spiš, ne, ker ti kazinoji v Las Vegasu, ne, oni prevabljajo ljudi z kockanjem, ne, in zato imajo poceni hotele, ti priješ kaj in imaš cel paket za polni penzion, ne vem kaj, vse zelo poceni, seveda, ker boš zagovanil za une, za poker ali pa kocke, ne. No, gremo dalje. No, to je zdaj Dolina smrti. Dolina smrti je to ime dobila ne zato, ker bi to bilo tako peklensko vroče, da bi kar umrl, kaj prideš, ampak zato, ker pač tam je leta 1848 šla ena skupina priseljencev v karavani pač potovala proti zahodu in en del skupine se je odločil, da bo šel po tej poti skozi to dolino, ampak ker so se potem malo zgubili oziroma so bili na takem neugodnem obdobju in niso imeli potem hrane in tako dalje in so potem od izčrpanosti pravzaprav in bolezni pomrli, zato se jim reče, reče temu le dolina smrti. Takrat pa dejansko temperature grejo tudi do 50 stopinj Celzija in tam v tistem, mi smo bili tam poleti in tam v Lonely Planet, tudi ta vodnik piše, ne, da poleti v glavnem beden, če je pameten, ne gre, kaj sam kakšnega norega evropejca dobiš, ne, in to smo bili mi, ne. Smo šli kaj, je bilo 49 stopinj Celzija, to je toliko vroče, kot da bi te en s fenom vročem pihal v obraz, tako dobesedno, ne. Kaj smo se ustavili, smo šli ven z avta, v avtu sveda klima, ne, priješ ven iz avta, teče kap zadet, ne, in potem greš recimo v senco, da bomo nek pojeli, pa je sam una britvca je bila toliko vroča, da smo jo kumi primili, v senci, ne. Potem pač pa v avto nazaj, ne, te pa skoraj fršlok, zato ker je pa tista vlaga v avti noter, od klime, toliko močna, da mi kar znojte oblije, poliko si noter, ne. Tako da previdno, kar se tega tiče. No, tle je pa depresija, minus 85 metrov, pod, torej pod morsko gladino v bistvu, i, v enem predelu pač... bad water basin, a bad water se pravi slaba voda, ne. 85,5 metrov pod vodo. Kje nekako se nisem upal hoditi, no. Ker mislim, da je to malo tako. Bi se verjetno dalo tudi, sam nikoli ne veš, kako je to, ta, to blato, ali je to sam skorja, pa spodi, pol, kaj se lahko ti vdere, ali kaj, ne. Tako da jaz nisem. No, je bila tle ena zanimiva stvar.
Najdli smo tam en hotelčič, ki je bil eden redkih hotelov sploh v tej dolini smrti. In to je en tak zanimiv opera hotel, se je klizo, če se ne motim. V tem hotelčku je nekoč živela neka gospa, ki je bila neka operna pevka, se mi zdi. In je rekla, da ona bo, in to je blizu Las Vegasa že, ne, ne vem, 2-3 ure recimo. In ona, da bo pač imela tukaj operne predstave, da bo to nekaj posebnega. Ampak seveda nobeden ni hodil kjer gledati opernih predstav. In je ona pol narisala gledalce, lože, tle imate, lejte, kude bi kakšen dol gledal. Tu ni ta prava peč, ampak je narisana. Skratka, vse je tako, kot je bilo to pravo. Tako, da bili kakšni gor, kakšne štukature. To je vse samo naslikano. In, no, no ne, ta peč je vseeno ta prava, no, ampak vse je tudi soba je bila taka, da je imela obešalnik, recimo, ampak nisi mogel nič gor obest, ker ni bil, sam narisan. Ne. Tako je, potem sem si zelo zapomnil tale hotel. No, iz Doline smrti, oziroma pač prede ali nizanjo, na tej poti je tudi Sequoia National Park. To je nekaj, kar mi, ki smo z teh goznatih koncev, vsaj bili, do predkratkem so bili zelo goznati, ne, bi to znali ceniti. Sequoia National Park ima ene največjih, najbolj mogočnejših, najmogočnejših sekvoj, oziroma sploh dreves na svetu. Te sekvoje so stare okoli 2000 let, visoke so okrog 85 metrov, najvišja je celo, mislim, da 94,8 metra, tako vam je tudi nekje napisano, sem nekje ta podatek snel, 6, 8, celo 11, mislim, da je rekord metrov premjera, 17 metrov obsega, najstarejša se ocenjuje, da je stara 3200 let. Da je to pravzaprav najstarejše organsko živo bitje na tem planetu. Ne? In res so to, ne, če vidite tle zdrave ljudi, ne, koliko je to ogromno. Ne. Tle, no, tle je nas, tega drevesa ni več sicer, ampak so imeli spodaj kar takole en tak tunelček, pa si lahko šel z avtom skozi. No, tle je pa en tak podrto drevo, no, in tudi tam greš lahko skozi. No, tle je tudi z avtom. V glavnem, je kar en tako zanimivo doživetje, ne. To mogočnost. No, potem pa Yosemite National Park ne bi bilo zapravo nešto tako zelo posebnega. Podoben kakšni Logarski dolini ali pa ne vem kjeri dolini, tam okrog Triglava, sam mičken večji, ne? 3000 kvadratnih kilometrov. Tole je ena najbolj znanih stvari, tole je Half Dome, rečejo, oziroma pol katedrala, ne? Ker je pol hriba v bistvu odlomljenega. Sorry, se opravičujem. Je tle malčko odlomljeno, ne? No pa tle je tudi tista stena El Capitan, ki je meka z alpiniste, ne? Ker je 900 metrov visoka vertikala in grejo gor po 2-3 dni plezajo gor, ne? In ker tam spijo na tistih štrikah in tako naprej. Drugač pa tle bi rekel tako, fajn je sem iti, ampak če imaš čas, ne? Zdaj, če ne, mi dva, jaz sem bil tam tako, ne? Dva dni smo tam bili, pa smo malo se vozili, pa gledali, nimaš pa časa za iti hoditi okoli, ne? Po hribih. Si Če pa tu greš, potem pa rabaš malo več časa. Ne? No, to se zdaj gibljamo vse na istem območju. Bližamo se Grand Canyonu. Tole je Joshua Tree Park. Joshua Tree so tile v glavnem znane po teh kaktusih in pa po oslih. No, to bomo še potem prišli. Pa Hoover Dam. To je pa tudi tam v bližini, oziroma tam pri Grand Canyonu. To je pa največji, če se ne motim, najvišji, najglobji jez. Na svetu, glavno, nekaj zelo fascinantnega, kot takole pogledaš od blizu. To je pa Grand Canyon. Jaz sem imel to smolo, no, da sem moral takrat, bili smo lih v Las Vegasu, sem moral urgentno domov zaradi smrti v družini in sem potem se pelil z avionom in smo se lih tle čez pelil in pa sem gledal, sem rekel, kjer je zdaj Grand Canyon, ne. In sem gledal nekaj, sem rekel, tu bo verjetno, ne, pa je bil en tak kanjon, je bil vse bil velik, ne, da ne. Pa pa kar nekaj se je zemlja odprla, ne. Rekel, ups, to pa je ta pravo. Ne. Dejansko ta kanjon je dolg 460 km, oziroma 446 km. Tu je čez celo Slovenijo pa še malo dlje. Od Pirana do Goričkega in še naprej. Ne. Skor še enkrat toliko. Ne. To je res ogromna stvar. Tudi razlika v podnebju je, recimo na severu je dost več lahko tudi snega, prav na jugu ga tako rekoč ni. Je pa zanimivo, to sem pa videl potem na internetu, da ima upravitelje zelo različne, ima torej ta Grand Canyon National Park, pa še neki, neka gozdna gospodarstvo, pa imajo pa tri indijanska plemena tudi, Hualupai,
Havasupaj pa Navaho imajo, torej so upravljanje ne, tega parka, kar se mi zdi vseeno nekje na gesta, vsaj če že ne drugega. Če so jih že iztrebili, ne, da vsaj zdaj simbolno malo skušajo nekaj ne, popraviti kukr. Ne. Drugač pa je širok do 29 km, se pravi od mislim, da 6,4 nek tazga, v najširših delih pa 29 km. To je kukr od tle do, ne vem ki, do Bistrce, ne? Širine. Ne? Tako da, tle se temperature, tudi recimo poleti, zna biti zelo vroče, sploh če se odločiš, da boš šel dol do dna pa nazaj gor, je to zelo nevarno lahko, tudi posod so opozorila, ker dosti ljudi podcenjuje naravo in grejo in potem jih infarkt zaradi vročine. Ker bolj, ko greš dol, bolj je zatohlo in vroče. In to je celodnevni spust in potem nazaj vzpon. In seveda spust še morde, pa je pa še vzpon nazaj gor. Ne? In v bistvu te težji del te pol čaka šele. Ne? In je kar takole, moraš kar razmisliti, če greš po leti, je to sploh precej problem. Zdaj, severni del po zimi niti ni odprt, no, tako da. No, Route 66 ste morda slišali tudi, to je ta znamenita cesta, ki gre v bistvu že od Chicaga dol pele. Sej, načeloma je praktično nekjer skoraj ne vidiš, jo moraš iskati, ne. Ampak v tem predelu, tam jaz tle zdaj prav tukaj nisem bil, tu so zdaj dve, tri slike bodo od moje žene, ker ona je nadaljevala pot še z dvema prijateljama, jaz sem pač šel domov takrat. In so potem po nekih predeljih so pa recimo bili so ohranili tudi take bolj zgodovinske stavbe, take hiške bolj še iz tistih časov. No, pa tle so bili tudi tile Burritos, se reče, Burros, tile Vasli tam, ena taka znamenitost, ne, to je tisti Joshua 3 še enkrat, po teh kaktusih. Potem bomo pa zdaj šli gor na še nepar teh parkov, ki se tle do tem predelu dejansko kar, bom rekel, eden ob drugem, ampak to zdaj ne reč, ne me dobesedno vzeti tu nikako od Pivke do Palča, ampak je kukar od Ljubljane do Dunaja, od enega do drugega, recimo. Ne. Je kar nepar ur razlike vožnje vseeno, ampak relativno blizu, ne, dajmo reči. No, zdaj bomo skočili najprej do Mount Rushmore, to je malo gor na severu, to je Južna Dakota. Mount Rushmore ni naravni nacionalni park, je pa nacionalni monument, nacionalni spomenik. To so štirje predsedniki, ki ste jih že dostkrat videli. Te statue so, torej ti kipi so uklesani v kamen, obrazi so veliki približno 18 metrov. To je bilo zgrajeno, mislim, da je bilo leta 1939, da je bilo dokončano. So pa kar nepar let seveda gradili. Takole je to zgledalo, to potem tam sem pač slike videl. Ne? Je pa vse polno ameriških zastav in tle je nekako ena od teh točk domoljubnih. Američani so zelo taki, zelo patriotski. Ne? Ampak ne, seveda tamkajšnji indijanci pa tu malo drugače gledajo. Ne? To so pač tisti štirje predsedniki, ameriški, ok. Ampak tle pa zdaj oni hočejo pa za kontro enega svojega. To je pa Crazy Horse. Nori kon, ne, Crazy Horse je bil znameniti indijanski poglavar in zdaj pa oni tle delajo že od leta, mislim, da je 48 dalje, oziroma od, ja, od 48 dalje, delajo 172 metrov visok spomenik, cel hrib pravzaprav, ne. Tle se vidi recimo, kako naj bi to zgledalo, tle pa koliko so že naredili. Delajo ga že da 48 dalje, razstreljujejo z dinamitom in tako dalje, to je zelo počasi. Seveda tudi nimajo neke blazne podpore od države, seveda, ne. Ampak tle je recimo narisano, tle se vidi glava od konja, ne. Tle je obraz, pa tle je že kukor da kaže z roko naprej, ne, če primerjamo tole, ne. Je pa to blizu tizga, ne, po urce, 20 minut proč od Mount Rushmore-ja, ne, tako da dejansko grejo malo kontro, ne. No, tako zgleda v živo. Ono je bilo prej iz plakata, to je pa v živo slika. Tle gor recimo vidimo eno hiško, kjer so neki delovci in tle ograja, ne, za primerjavo, koliko je tu veliko. In ta bo seveda bistveno večji od tizga Mount Rushmore-ja. Tle so pa potem bolj dožerji. Ja, no, to je to. Grand Teton je eden od parkov, ki se drži na jugu Yellowstone-a. Nikoli prej slišal zanj, tle pač ena družina, ki sem jih jaz tako mi grede slikal. Američani zelo tako grejo družinsko, napokajo in več velik avto, pa grejo družinsko tako lepo to ved radi. No, ta prizor ste morda videli že v kakšnih, ali pa podobnega, ne, v kakšnih filmih, s takimi leskedni, pa odzad visokimi hribi. No, tle je bil en tak park z enimi brzicami. To sem dol slikal iz varne razdalje, seveda, čeprav sem tudi šel nekaj tazga, se že večkrat, ampak
ta slika je dobra, pol tle le tale, ne. Tle na levi, en možakar, ki lepo mirno surfa. In v vseh tistih brzicah je on mirno tako le stal in pač lovo ravnotežje, oni so pa padali tam dol in se obivali okoli njega, ne. Tega športa še nisem videl tako, ampak je bilo pa res fascinantno. No, Salt Lake City, sicer prestolnica, dajmo temu tako reči na rekovajih, mormonov. Tukaj je njihov tempel, rekli lahko cirko, no, ali pa tempel, oni rečejo tempel. In to je dvorana, kongresni center za, mislim, da 22 tisoč ljudi. Oni so izjemno dobro organizirani, izjemno močni so tam, imajo ljudi vse povsod, v tej državi so oni sploh te glavni. Ne? Tudi dajejo, mislim, da ne vem, 10% svojega dohodka dajejo za to stvarno, torej za njihovo versko skupnost. So zelo bogati in tako da imajo čisto poseben svet. Ne? No, Salt Lake City drugač sam po sebi nima nič kaj posebnega, je pa pač izhodišče za potem potovanje v razne nacionalne parke. No, tukaj je Salt Lake, se pravi slano jezero, čisto ob mestu pravzaprav, odzadi je pa potem tam, ki so bile olimpijske igre potem, no. Ampak kaj ne bomo kazali zdaj naprej. No, gremo naprej, to je potem naslednji park, to je Grand Teton, je bil že pre, pardon, to je zdaj Zion, ali pa Zion, ne. To je nekje bil na poti med Las Vegasom in Salt Lake Cityjem. Ta deluknja recimo v mest, lek se vidi, tle noter gre cesta spodi, pod skalami. Je bilo kar malo srhljivo, tako le pogledaš, tu je bilo noter slikano iz tunela ven, ne. Tako prestranjeno v okence, in pa, ko smo prišli z druge strani, smo videli, ki smo se prej vozili. Je kar malo tako. Je pa zanimiv, no, po takih, bom rekel, ogromnih skalah. Ta je najbolj zanimivih. Ali pa ta, recimo, ne, take posebne, bom rekel, nenavadne za nas, bom rekel, oblike kamnja, ne. To ste videli verjetno v filmu Forrest Gump. Tle se je odločil, da ne bo več tekel, ne. To je drugač Monument Valley, se reče, torej dolina spomenikov. Ti spomeniki so pravzaprav tele strukture, pač, ne. Ni druzga. Je pa tukaj, jaz sem bil zelo malo časa in mi je žal, ampak tle, če češ, se lahko kar dolgo zadržiš, lahko daš okoli, tle so te pravi kobojci, bom rekel, tle so snemali večino teh filmov, kobojskih, westernov in tako dalje. Tle so indijanci, Navajo, še vedno jih lahko srečaš, ni taka težava. No in tam sva se ostavila z ženo menem takim po poti, tam sredi ničesar, na eni taki gostilni in sva dobila na takem kovinskem, plehnatem krožniki steak, zrezek s fežolom, tako v filmih, ne. In je bilo kar dobro, ne moram reči, da ni bilo slabo, no. No, taki prizori pač so neki, da se malo tiste čase oziroma da se malo to podoživljaš na nek način, ne. To je Canyonlands, to je tam vse okoli, v bližini. Ogromne takele strukture, res nenavadne. No, to je pa zdaj Arches National Park, tudi tam, v tistem predelu. Slavoloki, kako bi temu rekli, oboki, ne vem, mostovi ali kaj, arkade. Čez 200 jih je, razno razne oblike. Ta je recimo najbolj nenavadnih. In zelo možno, da se bo malo tudi podrla, ne. Ker to je vse bolj kot ne en tak peščenjak, ki ni ne vem kako blazno trden, ne. No, pa Bryce Canyon, ena najbolj takih spet fascinantnih stvari, to zelo priporočam, ta predel ZDA, ker so parki res zelo blizu en drugemu, je pa vse kamen, tak pa drugačen kamen, ne. Ampak to je res zanimiv kamen tle. V bistvu v enem dnevu, ali pa še manj kot enem dnevu, lahko tole vse tudi malo tako prehodaš, poslikaš. Zdaj, če je slabo vreme, ni fajn, ker tudi te barve ne pridejo do izraza, ne. Če pa sonce, pa da je to že potem počasi proti večeru gre, ne. Se sence ustvarijo, zna biti pa to res nekaj fantastičnega. Tako da to pa zelo priporočam. Malo se okoli pelješ, malo greš pa peš vmes hoditi med temile. No, zdaj smo prišli pa do kralja vseh nacionalnih parkov v ZDA, to je pa Yellowstone. Jaz sem rekel, kaj delajo tak cirkus tega Yellowstona, sigurno Amerikanci pretiravajo. Ampak dejansko je ta park nekaj posebnega. Ima en svoj čar, je pa tudi najstarejši, ne. 1872 ga proglasili za nacionalni park in to je bil prvi nacionalni park v ZDA. Tukaj več vhodov ima, 2-3 vhode. Velik je
mislim, da je za pol Slovenije, če se ne motim. Ja, 8900 pa nekaj kvadratnih kilometrov, ne? Skoraj pol Slovenije. Si lahko predstavljate, oziroma si težko predstavljate, ne? Znanje pač po gejzirjih nastavlja pravzaprav na mesto, kjer je prišlo do največje erupcije v zgodovini našega planeta. In tudi zdaj pravzaprav leži na eni skorji, spodaj je pa, mislim, 72 km široka in 10 km globoka, bom rekel, kotu. In tudi, ko tle hodaš, je vse brbota nekako, tih gejzirji so na več koncih, kar tam, ko se voziš, ne. Rejansko si kot na enem takem pokrovu enega lonca, ki lahko vsak moment tudi izbruhne. In če bi prišlo do neke eksplozije ponovne, se zna zgoditi, da lahko izgine tudi skoraj 100% prebivalstva na Zemlji. Dejansko in tako so smotnika je tukaj. Vse posod je polno teh takih jezerc, vse je nekako s pridihom žvepla, ampak da pa vse skupaj tudi eno tako lepo podobo in je zelo lepo tukaj se sprehajati. Na raznih koncih, tu imaš to pot označeno in greš z avtom, se prstavaš, greš poslikati, se sprehodati, greš naprej. No, tu je recimo eno tako blatno jezero, kjer brbota noter, ne, tole blato. Ali pa tale recimo, misliš, da je lukna, se je lukna, ne, ampak je voda na vrh, čista prozorna taka, ne. Je pa tudi zanimiv zaradi živali. Tle smo videli cel kup senih grizlijev in črnih medvedov. Enega smo enkrat videli, je možakar tjeku, peš ne, v ribiški opravi, ne, pa je rekel, da je spodi grizli tam pri vodi, ne, pa je šel. In pa smo ga dejansko videli z ga grizlija. Več teh smo videli, potem tam vidiš recimo, greš pa vidiš tam eno skupino 20 avtov, ne. Točno veš, tam je sigurno grizli ali pa črni medved, ne. In pa prideš kaj in dejansko je tam un ranger, ki ga opazijo, pa se pa slišijo, se pokličijo in pa pove, paste, ne, laufa 50 km na uro hitro, tako da budete blizu avto, avto imate odklenjene, če bo za laufo, da ste hitro v avti, ne. To te opozorijo in pol to slikaš in tako, no, pa bizon je pa sploh ena posebna žval, ki jih tle vidiš tudi čisto blizu, pravzaprav. Bizoni so izjemno socialne živali, družabne. Če nekdo od bizonov umre, se vsak od njih potem cela čeda gre ob tega bizona in se podrgne ob njega, se poslovijo. In če pride recimo kakšen napadalc, kakšna, ne vem, kakšna žval, kakšen medved, ali kaj, grizli, ali pa grizli niti ne, no, ampak kakšna druga stvar, kakšen volk, kojot, se bodo dali v krog in bodo zaščitili mladiče, ki so na sredini pol, ne. Tako da so zelo, bom rekel, organizirani. No, tih medvedov je bilo cel kup, tu je en kojot je bil tak bolj garjev na cesti. Ti bizoni pa so nas spremljali, tudi tam gre čez cesto in nimaš kaj, ne. Počakaš, ker ne bo se ti van umaknil, ne. Če boš kaj tev, te boš večjem on tebe umaknil z ceste. Tle smo šli, smo stali in so se mimo nas sprehajali. Čist zdrava na avta, lahko bi ga pobožil, ma nisem. No, tle je bil en predel, ki so bile na taka jezreca, kot da bi bil tam v Turčiji, če ste kdaj bili pa Mukale, ali pa v škocijanskih jamah, sam pod, pač v jami, ne. Tle je bila čist podobna stvar, pravzaprav. En prizor, za katerega nisem vedel prej, ne. Oziroma predel, tle so eni ogromni slapovi, tudi tam notri Grand Canyon Falls. Tle je od zgori dol slikano, moram malo pohiteti, da ne bomo predolgo. No, in seveda, ne, zraven na meji, oziroma tako, ko prideš ven iz parka, na vzhodni strani je Cody, William, torej Cody, mesto se imenuje Cody, ali pa Buffalo Bill, po Buffalo Billu se imenuje, oziroma on je bil originalno se klical William Cody. Pa smo pa rekli Buffalo Bill. Buffalo Bill zato, ker je, on je bil najprej kurjer firme Pony Express, ker je na Ponyju jahal in pač prenašal pošto, potem je dobila ta Pony Express, ste že slišali tudi, ampak to je bila najprej pošta pravzaprav, ne. No, pol je pa on se začel ukvarjati z pobijanjem bizonov, ker jih je pač potem pobijal za te delavce, ki so gradili železnico in je potem postal počasi postal slaven, pa je pa naredil neke vrste cirkus s temi živalmi in hodil in tudi par indijancov in tako in je hodil, bil tudi vodnik, je znal indijansko in je bil prijatel z indijanci in je potem z njimi tudi celo Evropo prišel, mislim, da je celo Milano, da je enkrat bil. Drugač pa pol tlele tam na tistem Kodiju, ne, uprizarjajo te razne bitke, ne, so vsi mrtvi pol kukr, ne.
In to vse volontersko ti le možakarje se štimajo in pa to malo prikazujejo tele. Čak, zdaj pa noče iti naprej. Help. A, zdaj pa šlo. Malo se je zataknilo. No, to je tlena hiša, kjer je on naj bi bil. To je ta William Cody oziroma Buffalo Bill. Pol pa tam zraven takoj seveda rodeo. Ta rodeo imajo vsak dan. To je namenilo bolj kot ne turistem, čeprav tudi domačini hodijo in navijajo, potem kakšni mladi, tam kakšni fantki, mladi, potem so razne discipline. Pridijo najbolj divje, se mi je zdelo tole, s temi le biki, to je bilo najhujiš po mojem. Začnejo pa že mulci, ne? To že džemičken pa že to obvlada, oziroma pač se uči. Ne? Zanimivo, pred vsakim rodejom, ne? Pride nekdo in zapoje himno in vsi gor roko na srce in pojejo. Blazno patriotski so sploh, pomislim, kot ta rodejo, ma kjerakoli tekma, ne vem kaj, imajo oni himno in to je, ni pardona. Tle se ne delijo norca, iz tega niti malo, ne. In vsi pojejo in to so blazni patrioti, ne. Najraš me pa tako kakšne punčke, da ona potem zastavo jaha okul, pa tako, ne. No, zdaj gremo pa še v zadnji del, to je bilo pa čisto zadnje potovanje, ko sva šla pa v državo Washington, kot veste, ne, imamo Washington DC, se pravi mesto, prestolnica v Washington, pa zvezdno državo Washington, ki je pa je na tej strani, se pravi na zahodni obali, tam je že pacifiški oziroma tihi ocean, no, in ima tudi par zelo zanimivih stvari. Šli bomo tale, torej Seattle je, ne, torej kot mesto, potem bomo šli pa dol v Mount Rainier, pa Mount St. Helens, pa potem še Olympic Mountains oziroma Olympic Park tukile, tole obalo, in potem naprej. No, to je Mount Rainier, ena zelo zanimiva gora z, mislim, da je enimi 27 ali koliko že, čez 25 ledeniku ima, je pa visoka 4400 metrov slabih. Spet polno slapov, zelo organizirano vse, tle so neke planinske koče, očitno je dosti snega tudi, ne, po zimi. Tle sem jaz kot kobojc. Pa tle me je fasciniralo ogromno zelo različnih rožic. Vse je mešano, tak travnik, izjemno bogat. In to me je res bilo nek posebnega, no? Pa ledeniki naprej. To je bilo pa vrh, sicer se ga zelo redko vidi, ker se skriva, ne? Ampak taka lepa stvar za videti, tako za en dan malo pogledati, ali pa če greš pač hoditi, več ni. Potem pa naslednja je pa gora Svete Helene, Mount St. Helens. Je pa tisti, ki ste, če se kakšne spomnili, da 1980 je prišlo 18. maja do izbruha vulkana Sveta Helena, odneslo mu je vrh, za 400 metrov se je znižal. In tam je zdaj pač nacionalni park tudi, tukaj tudi se piše, ne? Tudi mislim, da je nekaj ljudi umrlo, mislim, da je 57 ljudi je umrlo. To je bil, zadnji izbruh je bil 2008. leta, to je bilo pa precej nazaj, se pravi 1980. Ja, poglejte, to je bilo 17. maja, en dan pred izbruhom. To je pa pol. Sem nazaj, 400 metrov se je znižal vulkan in tlele se je potem naredila taka luknja in tle potem se na sredini se je pa potem začelo nabirati gor spet, rastet nekako. Ne? No, tle so drevesa, ta ogromno te vode se je potem sprostilo, te pare in pomešano z lavo in s pepelom in to je potem odnašalo vse pred sabo. Ne? To so, ti drevotrebci so v bistvu drevesa. No, tako je potem rasla, tako, to je le 1986, kako je zraslo, potem naprej zmer višje, na sredini, veste, ne, tega kraterja se je tak hrib naredil pravzaprav z tega nalaganja, pa tudi led, ne, ker se je delal led. Zdaj je tako, tle se nekaj kadi, ampak to v bistvu ni kakšen ti plini ali kaj, ampak je navaden prah pravzaprav. Imajo tak lep center, visitor center, rečejo, kjer si to vse lepo ogledaš, teoretsko in ne vem kako, s filmi in tako dalje. In tako tako razgledno točko. No, tukaj sem se še malo izživljal. No in gremo že naprej na obalo, na Atlantsko obalo, to je pa Olympic Park, no to je eno drevo, ki je precej polano očitno, ne? In pa taka le plaža. No, zanimivo tole, koliko je tega naneslo vsega tega drevja, ne? Tukaj je vse polno tega in tudi ko pustijo. Tudi ne bi mogli pospravljati, ker bi bilo ni toliko naseljeno niti, ne? Tukaj je sploh zelo redko naseljeno. In nisem sploh vedel jaz za te stvari, za ta park, dokler nisem enkrat tam bil. Ne. Tle sva z ženo potem
končala v enem indijanskem rezervatu, pravzaprav, ampak to ni rezervat, da priješ, kaj pa tam indijanci okultekajo. Ampak imajo svoj hotel, recimo, v katerem prespiš, smo imela super sobo s pogledom na tele, tu je bil skor pogled iz sobe, malo manj, no. Čist le zraven smo imela sobo, niti ne vem, kako blazno drago. No, pa sva zvečer šla malo takole, te drevesa ogromna, podrta, tam nanešena še malo takole. Pogledat. Zvečer, ko je sončni zahod, se ljudje naberejo in takole spremljajo sonce, to je pa luna, pa že, na drugi strani. Sem jo uspel. To je bil zjutraj pogled iz najine sobe, pravzaprav. Ena repa stvar. No, zdaj pa na hitro, jaz sem si že kazal Aljasko in Havaje, tisti, morda ste kot nekateri bili. Jaz se bom sam na hitro še skozi to sprehodil, ker se mi zdi, da vseeno Aljaska je pa toliko lepa, da jaz sem bil letos, oziroma lani sem bil drugič gor. Prvič smo bili v tem predelu, šli smo iz Anchorage-a pa tlele gor. Smo šli tle do tle okol, pa potem gor do Fairbanks-a, tle je Denali, oziroma Mount McKinley se je klicalo, zdaj ima uradno ime Denali tudi, do Fairbanks-a pa nazaj dol, potem do Valdeza. Tle je bila tista nesreča, ko se je tanker izlil, ne, nafta, in potem tle okol. Tle dol smo še hodili, ta del. Drugič sva šla pa z ženo pa iz Seattle-a, potem z ladjo, potem le prelivu tle gor, Inner Passage se reče, Juno pa tle gor, do tukaj pa nazaj, potem tle skozi tele predele. No, to je zastava z velikim vozom, to so zvezde, veliki voz, ni Evropska unija, ampak je veliki voz. To je zastava Aljaske, ko se peleš z avionom, je takole, vidiš sam take ledenike in rečeš, ampak kipak, kaj sploh je, ne? To je ledenik, to ni kakšna cesta. In to je Anchorage. Največje mesto, ni prestolnica, je pa največje mesto, mislim, da ima 200 tisoč prebivalcev celo. Nekaj tazga, čist simpatično in poleti tudi polno rož. Oni seveda, ko imajo možnost s temi rožami, pretiravajo. Ne? To, posod so same rože, to recimo so hiše, zelo take, lepo, no, bi rekel, da kje pa je tle kakšna zima, tu ni Aljaska, pa šelko, ne? Tu je lahko tudi pivka ali pa postojna. Ne? Ampak je, ne? No, tam so seveda tudi domači, torej domačini še vedno, tam jih niso iztrebili. Tudi, no, to je zadnja pravzaprav država, zadnja od dveh, Havaji pa Aljaska, 1959. leta so šele ratale države ZDA. Ja, sem prav povedal, ja. Drugače so pa Aljasko kupili od Rusov za sedanjih, recimo, manj kot 100 milijonov dolarjev. In par let potem, ko so jo kupili, so pa tam odkrili, 13 let kasneje so pa odkrili pa zlato. Če bi Rusi prej to vedeli, ne vem, če prodali, ne. So pa še zdaj tam recimo pravoslavne cerkve ruske. In tudi smo še enega pač ruskega popa videli tam, ne. Takrat so pa tle neke igre take in tele Eskimi oziroma pač indijanci tam. Tam hoče, mora neki tako z nogo vrt, tisto brcent in tako naprej. No, to so zemljanke neke vrste, bivališča pokrita z zemljo, ker je najboljši izolator, sončna očala, ker ima sam neko režo, ne. No, takrat sem prvič videl zelje kot okrasno rastlino. Potem seveda greš malo iskrat zlato in ga tudi najdeš in ga pol neseš sabo v taki mičkani flaškici. To je strašno malo, ne. Ampak nekaj je, ne, tako da lahko rečeš, da si na Aljaski zlato najdel, ne. Nafta seveda poleg turizma ribičije je tudi nafta ena glavnih industrijskih panog. To je ta naftovod, ki pelja 1200 km ali še več od severa pa dol do Valdeza, tam, kamor je tisto potem tista voda, tista ladja se poškodovala. In tako to reže čez tisto njihove planjave velike. Zanimivo je, da imaš ledenike, dobe si direktno v morje, ne? Pri nas si tega ne predstavljamo, ne? Ker smo pač na Mediteranu. Tle pa imaš direktno spodi ladje, zgor pa že ledenike, čist zdravo na eno drugemu. No, tle smo neke ribiče gledali, ki so lihnega morskega psa, mislim, da je to ujeli. Pa tisti, ste gledali sigurno po televiziji one alaški, te Alaskan Crab, ne, tisto dokumentarno nadaljevanko, ki kaže, kako lovijo te velikanske rake. No, tle smo ga prinesli pokazati, kjer ga čmo, pa še živi so bili, ne. Tako da sem kar manjega mi dejta, ne, me ne maram niti gledati, ne. Ribičija, takole po rekah, to je za njih, loso se lovijo, ne, in postrvi, predvsem los, to je za njih nacionalni šport, ker takole so en zdraven druzga v vodi.
Drugače je pa pokrajina zelo tako, bom rekel, po eni strani malo dolgočasna, ko se voziš, po drugi strani pa blazno skrivnostna. Ogromne površine, nikjer nobenega človeka, tako ta megla tudi pride. No, to je pa Denali v ozadju, nacionalni park Denali oziroma gora Denali, ki je težko osvojljiva, predvsem zaradi vremena, pač, ne, ker je doskrat slabo vreme, to je le Aljaska. Tle greš noter, potem kupiš neko tako vozovnico in greš z avtobusom in greš kadarkoli, greš dol ali pa nazaj gor. Je pa res, da tle so pa radi tudi kakšni grizliji. Ne? Ali pa, bom rekel, tile losi, ne? No to so samice. Samce se skoraj nikoli ne vidi, mi ga tudi nismo videli. Samice so pa, doskrat se jih vidi, ampak so tudi zelo nevarne. Ba je, da so zelo agresivne, sploh če ima mladiča zraven, ne? Da težko, mislim, da je zelo hitro te napade. Ne? Posod so potem znaki, da so medvedi in dejansko smo jih tudi videli. No, to je pa muskoks, to je pa ena vrsta, neke vrsti jak ali pa ne vem, kaj bi rekel, nek bizon tak manjši, ne? Z izjemno obsežnim oziroma globokim, globoko kožuhom. Ne? To je pa eden od ledenikov. No, s temi ledeniki je tako, da nikoli ne veš, pri čem si. Ker, ko ga ti vidiš, ne, si ne predstavljaš, koliko je velik. Ker navadno okoli ledenikov ni kakšnih dreves, so samo skale. Ampak skala je lahko velika ali pa majhna. Edina primerjava je potem recimo, če vidiš kakšno ladjo. Ladje pa ne pridejo blizu, ker ne smejo. Ker, ko ti enkrat slišiš, da je nekaj počlo, je lahko tisti kos leda, ki je lahko težek, ne vem, par sto kubikov velik, ne, je lahko že v vodi, ker zvok dolgo potuje. In te lahko zajame neke vrste cunami, če si ti z nekim kajakom, te lahko zvrne. In voda je mrzla, ledena, ne, ki plavejo ledene gore noter, majhne. Ali pa te kakšen kos leda tudi preleti vate, ne. Tudi 100 metrov, pa več lahko leti. Ba, kaj, več kot 100. Tako da je malč riskantno, pa tudi ne veš, koliko je veliko. Navadno te ledeniki imajo tudi po 100 metrov v višino, tam, kamor se lomijo, ne. To je ogromna stvar. No, mi smo šli, tle so taki manjši kosi, ki smo prišli bliže tudi. Na več raznih, na več tehle izletih sem tako bil. No, kje pa sem dobiš kakšnega mroža, tjulna, pravzaprav največ so tjulno, no. Ali pa morske, no tudi te se vidi, taj si se ukraden iz unga konca, sem tle malo zdaj malo po sleparu, ampak tudi tukaj se jih vidi, ne. Orke, kiti ubijavci, redni gosti je tukaj, tudi bomo potem še videli. Najbolj simpatične so lepa te morske vidre, ki tako so na hrbtu in se potem takole malo se češijo takole po prsih, ker se stalno se pucajo, čistijo ta svoj kožušček. In jih je prav smešno gledati tako, no. Tako neki turisti taki, ne. No, to je pa en ptič, ki sem mu zdaj pozabil ime, ampak ima to lastnost, da se spusti izjemno hitro in izjemno globoko pod vodo dol. Več 10 metrov globoko gre in lovi. No, to je pač en tak prizor, ki ga vidiš pol, ko tam se prevažaš okolj po Aljaski, te ribiške ladje. Še par takih slikic, takole, no, tle je bila lihena poroka, sem že takrat govoril, ko da se dva sem poročila, ta je priča, ta je pa tle. Ali je matičar, ali je pa duhovnik, ne vemo. No, tega smo videli čist na blizu grizlija, bili smo v avtobusu in potem, če prikaj smo tako žval, se ta šofer ustavi seveda, bili smo čist tiho ko miške, edini slišalo se je samo škljoc, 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 ne. In šel je pa mimo nas, čisto, pravno avtobusa, no, 2 metra. Je pa res ena mogočna žval, ne. Je pa res tako, ne, da ti grizliji na severu, notranjosti, so bolj majhni. Bolj veliki so tisti, ki živijo ob rekah oziroma tem ob morju, ker imajo več hrane, imajo oglikove hidrate in kaj se že temu reče, no, beljakovine, ribe jejo in tako dalje, ne. Potem, ko ti le bolj notranjosti, so pa mački bolj tudi na vegetarijanski varianti, ne. Je malo težje, ne, ker oni niso neki lovci drugač, razen pač na ribe, ne. So bolj tudi mrhovinarji in tako. No, tle so ti losi, ampak to ni v naravi, to je v nekem zavetišču. Sem lahko videl enega, ta los je verjetno nekaj, tle imajo take živali, ki so okej, ranjene, poškodovane in bi drugač pač umrle v naravi, ne. No, on jih ima pa tukaj in potem tle sem lahko pač skozi ograjal sliko, tole sliko, drugač v živo ga ne bi tako dobil. No, podobno je s tem medvedom, ne, ki se sončil pod plate. To je pač en detajli, takole. Aljaska je, če boste imeli šanso, ni tako zelo, zelo drago, kot se sliši Aljaska, ne. Se da prideti in gor, tudi ni tako drago za kakšne hotele. Dobro, nekaj seveda moraš riskirati denarja in vse, ampak je pa ena enkratna izkušnja, no, to videti, ta del sveta.
Pa, ne tako kaj posebnega, ne? Kako so tisti kanjoni, pa tako naprej, ampak vseeno te začara. No, to je bilo zdaj na tem zadnjem potovanju, v tem bolj južnem predelu, tam zadnji ledenik, tle pa pač je na en slap, oziroma en slap. No, tle smo prišli čisto blizu spred te orke gledati. Zanimivo je tle recimo, pri nas voda ponikne, ne, in je niti ne vidiš, oziroma so reke drugačne, tako po hribih nimamo mi, ne. Tle pa vse teče po vrhu. No, tle se recimo vidi, ampak ta čovn je še zmeri par sto metrov plač od ledenika, ne. No, tako pa pol smo, mi smo neko križarko, po noči smo se vozili, pa zjutraj smo pa prišli pogledati z okna, smo pa takole videli recimo takele hiške, da tudi kakšni živijo. Pa smo šli z enem na Yukon, to je proti na meji v Kanado v bistvu smo šli, z enim takim z muzejskim vlakom, spet polno enih rož, pa takole nekako taki le mostovi. No, to je zanimivo. Medvedje imajo radi ljudi, ne? Ker imajo okus kot piščanci. Ne? Ampak like chicken, zato ker je strahopetec, ne? Ker beži, ne, pred medvedem. To je tako malo tako humor. No, tle se nismo pelali. No, tla plava hiša, mislim, da je bila javna hiša, še do leta 52 čist legalno in vse. Tako da, tudi ta način je tudi lep, no, tudi z ladjo, no, čeprav je boljš tako z avtom. No, in še zadnjo državo, ki je, so pa Havaji, ne. Daš malo muzike zdaj gor? Požgeš tisto? A pa, no, če deš ti, Erika, ja. Tako malo za feeling, za konc, ne. Sam play probaš dati nekako. Oziroma, še do play ni treba, jaz sam... vse. Magic touch, jo. No, Havaji so precej manjši od Aljaske. Aljaska ima 1 700 000 kvadratnih kilometrov, ne. To je ogromno, ne. No, Havaji so pa precej manjši, imajo pa samo, so malo večji kot Slovenija, pravzaprav 28 000 kvadratnih kilometrov. Sestavljeni so iz teh otokov, torej otokov je precej, ampak naseljenih so samo tile, no, se pravi Havaji oziroma Veliki otok, potem Maui, pa tamo Lokaj pa Lanai, to so manjši, tle nisem bil, pa tale tamto Oahu, taj, ki je tudi Honolulu kot prestolnica, in potem Kauai, no, tle sem pa tudi bil. Oziroma sva bila z ženo. To so zdaj precej prisebni Havajčani, ne? Havajčani so drugače prišli iz Tahitija. To je 4000 km delež, ne? Havaji so, eni rečejo, da je to popek zemlje. Zakaj? Ker od Havajev, torej Havaji so najdlje oddaljena točka od katerekoli celine na zemlji. Kamorkoli na svetu greš, boš bližje neki otok, boš bližje celini, kot pa na Havajih. Kjerokoli smer greš, imaš 5 ur z avionom. Ne? No in zanimivo, da ti le Tahitici, ali kar so že bili Polinezici, so tako dobro poznali morje, da so že na par tažnih kilometrov naprej lahko vedeli, kaj se dogaja po valovih. Izjemno dobri poznavalci so bili in potem so tudi šli z enimi zelo skromnimi ladjami, in so vedeli, kam grejo. Mislim, oni niso kar šli in čist na slepo, ne. Oni so vedeli, da tam nekje je kopno, po valovih. No, tle so bolj nam pokazali, malo prizorili to njihov prihod, ke, ne. In recimo ta kultura je podobna tudi recimo na Novi Zelandiji, na Fidžiju, Tahitiju in vsi ti otoki, podobno kot kar na Havajih, ne. Ko prideš v Honolulu, si seveda razočaran, ker to mesto ni nič kaj ono, da bi z brisačami okoli hodili pa plesali, ne? Ampak je eno čisto neko tipično ameriško mesto. Kopaš se potem na tako lepo v bazenu, to je v bistvu je morje, ampak je takole ograjeno in tle malo čofotaš, je totalno brez veze. Tako da prideš, preletiš kepo, greš pa naprej nekam, ne? No, tu je še pač en utrinek iz mesta. Pol pa so, bom rekel, greš potem na razne ekskurzije in se pojpiraš okoli otoka. So pa res lepi prizori. To je najbolj značilnih prizorov na tu in tu na tem Oahuju. Ta greben, no, to je v dosti filmih tudi se pokaže. Je taka razgledna točka. Je pa značilno tudi, da so te skale zelo take strme, pa porasle, pa dosti je blata. Kopanje,
ker tako ga ni. Ne? Posod je ali nekaj, mora biti nekaj zagrajeno, ali pa neka taka lagunca in tako. Tako da, če se mislite let kopati na Havaje, se ne boste šli. Se boste dosti bolj nakopali tle na Jadranskem morju. Je pa zanimivo, če surfaš, ne? Seveda. Pa tle smo malo, tako lebli smo plavali, pa so bile želbe noter, so plavale recimo, majhne. Ne tako majhne, no, pravzaprav. Tam vidite ljudi so, ki so z maskami, ne. To pa je recimo zanimivo, ne. Drugače pa obala taka, ne, precej divja. Tle pogledamo spodi, ne, tle je planota, tako precej prijazno deluje, ne. Spodi je pa, so pa rečeri in taki divji valovi in nič kaj prijazno, ne. Vse je črno, ker je vse vulkansko. Ne? Prej sem rekel popek zemlje, ker je to središče, bom rekel, ker ni delš na okolju nobenega drugega kopnega, ampak popek zemlje tudi zato, ker imajo tukaj najvišji, največjo goro pravzaprav na svetu, če štejemo od morskega dna do vrha. Ne? To je vulkan, ki je 10.000 metrov od morskega dna pa do potem do vrha, ki je zunaj. Ne? To je Mauna Kea, 10.432 metrov je, evo. Od tega je 4.200 pa nekaj metrov nad morjem in na vrhu imajo celo smučišče na Havajih. Pa observatorij seveda, tako da tam smo tudi bili, no in res malo bliže frišno, sploh ni bilo tako, rekel Havaji, ne. Je bilo čist nek drugega. No, to je pač slikano z helikopterja dol. Potem na tem na velikem otoku, to Big Island oziroma Hawaii Island, ne, otok, je zanimivo, da je polovica otoka je sama lava, oziroma je vse prazno, druga polovica, pa kot da bi odrezal, je pa tropsko. Tako, rast je, zelo bogato rast je. Ne? No, to, recimo, tak prizor, mogoče, če ste gledali Jurski park, ali pa Kitazga, recimo, tam so snemali Jurski park v teh lesoteskah. No, to je en tak bom rekel, lep, poljedelsko, torej obljuden predel. Drugač, tle prebivalci so, še vedno je 40% je Azijcev, 25% je Belcev, 9% je še vedno prav, bom rekel, teh Polinezijcev, Havajčanov, ne? Pa so pa še drugi priseljenci. Še vedno se uporablja tudi havajski jezik, ki je zanimiv, ima samo 13 črk abeceda in nima č, ž, š, ja, nima. Tako da vse je tako, če poslušate muziko, vse je tako malo nekaj mehko, ne. No, tle smo šli pa z helikopterjem, Kailua, čakaj, to je bilo Kilauea, ja, to je bil drugi vulkan, ki trenutno ni čisto aktiven, torej vsak je toliko izbruhne, ampak je zelo pred kratkim je bil in tudi zdaj je recimo vse polno žvepla in včasih to znak, da ne moreš hoditi, ne smeš hoditi, ker se lahko zastrupiš. Tako smo se potem tam pelali, no, tle se vidi sicer neko malo opazovalnico, drugač pa se tle ne hodi, ker je to, se ti lahko dre in spod je živa lava, ne. Ta lava potem pride tudi do morja in tle, ki tale bel dim, ne, to je v bistvu para, ker lava pride v morje in se to potem pari, ne. In je zelo zanimivo videti, je pa res, da ti lave tukaj ne vidiš, ne. Ker tle je že v bistvu ni več žareča, je sam še tako vroča, po noči, ko bi pa videl žarečo, ne, pa ne moreš prijeti zdraven, ker te ne pustijo blizu, če reš pa s čovnem, se pa vse ziblja, ne? Pa ne moreš slikati primeri, ne? Kaj je noč. Ne? Tako da je težko slikati pravzaprav lavo, tukaj se izliva. No, tle smo šli s helikopterjem in tle spodi teče lava. To je živa lava, ki laufa in tle nas je ta šofer, mislim, pilot je to vedel. Ne? Zdaj, meni seveda je bilo pol teh helikopteri, dokaj še naravnost je bilo v redi. Ne? Pa ki je pa začel krožiti okoljno okolj tizga, tam pa levo pa desno meni slabo ratelo. Ne? In sem bil čist bled, čist mokr, jezik sem, usta sem skrb tešče, sem rekel, ne smeš bruhati, sliki. In sem imel bitko sam s sabo in sem zmagal in sem uspel eno sliko, tole tako le narest, da sem imel vsaj nekaj en tak res spomin, ne. No, en predel, tudi ta lava pač potem se vali naprej, na en tlelo cesta, ena cesta je pač nastavno konc, ne. Tle je šla čez, ni tako dolgo nazaj lava in je tako se konča. Če kaj še ne opazi, slučajno, ne, če kam sili, evo. No, tle pa recimo je pa označeno, ker po noči, tudi če imaš baterijo, nič ne vidiš, ker je vse črno, ne. Zato imajo oni takele oznake,
fluorescentne, ponovadi to sveti, da veš kam hoditi, kam iti. Je pa zelo smotano hoditi, ker kljub temu ne, tla so neravna in ti pa se dan spotikaš in se obivaš in prideš do neke točke, ker ne vidiš nič. Vidiš samo neko inožarenje temu deleč in sploh ne vidiš pravzaprav tiste lave. Ne. Takole smo videli, ki se je svetla ven od dima gor. Ne. To je bilo največ, kar sem lahko videl, pa še to, vidite, da je slika zelo zrncasta, tle je bila občutljivost 3200 asa, ne. Navadno je 200, ne, taka za prednjevi slikati, 400 mrde, tle pa 3200, pa še zmeri se je kumi nekaj videlo. Ne. No, lava seveda tudi naredi svoje tunele, in potem, kamer odteče lava, potem ta tunel ostane. Ne. In prvi tako zgleda, noter tle je vhod v en tunel, noter je takole, sicer z reflektori, ne. Če je slikaš s flešem, je tu vse črno. Ne. Ampak pa seveda z nekim takim oranžnim reflektorjem pa rata takole. Ne. In seveda, kamer pride lava, vse uniči, no in v točki so vmes vseeno še ostali in tako lepo vidiš takele. Tudi hiše, recimo, sem videl takole čist, bom rekel, pač uničene, ne. No, tu ste pa morda videli z unim film, ko je bil Pearl Harbor, ne, ko se je ena dva zaljubljenca tam neki pač menesta in tule tam šprica ven ta voda, ne. To je pa pač pritisk vode, ne, ko pride voda, to ni gejzir, ne, to ko pride voda, skozi te skale in pač pride nekje ven pod pritiskom in šprica gor, ne. No, tudi to smo tam videli, delfinčke, celo jato, tudi dežurna za nas, čovna gor. Tle so bili, eno sem, to nisem te slike dal, no, ampak so bili na tekmovanje, to je bilo tam, ko smo bili svetovno pokal v surfanju in so bili valovi 10 metrov visoki, ne. In to je pa toliko mogočno, sam tisto pol, moš me pa res, da specialne objektive, da tisto tako ne delaš, sploh ujameš kaj, ne. So pa ti ljudje, so pa res norci, ki to delajo, ne. To mora biti sposoben dve minuti biti pod vodo, ker ga prej ne plune ven, ne, ker ga rola tisto, ne. Tako da, moš verjetno kar znat, ne. No, taj bo malo bil tam ob obali, je bo pa kar dober. Tudi jaz sem poskušal, ne. No, to so razglednice pravzaprav. Napišeš naslov, pa znamko ti dajo gor in tu pride pol domov. To ni šala, to dejansko pride domov, takole. No, to je en Havajčan tam, pač v te njihovi obleki, narodni noši. Ta muska, kot ste slišali, dejansko tam je antistresna, ne. Jaz se dosti, kot jo imam kar v avti, ker res, če imam tako muziko, ne moram agresivno vast, ni šans, ker je pomirjujoča in tam res misliš, da si na koncu sveta in da se ti ne more nič zgoditi. Vse je tako na easy, bi se reklo, vse je nelohko, se dogaja. Mora da bi bilo meni malo dolg cajt tam, no, ampak pač eni pa so zaljubljeni v te kraje in tam ostanejo. Tudi kakšnega Slovenca imamo tudi častnega konzula slovenskega tam, to je pa gospod Zlatoper, on je bil nekoč celo admiral ameriške vojske, odgovoren za floto tihooceansko, spravi, da je povoljeval 52% zemljske oble. Ne? In on se tam dopelo po Pearl Harborju pa tako, no, ker zanimivo možakar. No, drugač pa precej je še tega, bom rekel, teh se vidi dost domačinov še in tega, to ni tako, ker vzhod ZDA, ko ni nič več, ne. No, še dve, tri slikce. Mislim, da je ta zadnja celo pravzaprav, no. Tako, jaz sem tu malo pobrkoval po tem minunem parku. Upam, da sem vam približno prikazal, kako to zgleda in mogoče vas navdušil za kakšno potovanje nekoč. Pravim, ni glih po ceni, ne, primerjavi, če reš na Krk ali pa če reš ke, ampak je pa, če si rečeš, dobro, bom pa to reskiral, če nekaj prišparaš, nekaj denarja, nekaj časa, jaz priporočam, če greste recimo, ne vem, 2 do 3 tedne, en predel, recimo San Francisco, tisti parki tam, je to dobra stvar, se in ni tako blazno, bom rekel, ne, drago, ne, tako da se pa potem morate zbrati, ne. Havaji, pravzaprav tudi niso nič tazga, pač je dolga vožnja, je 5 ur samo iz San Francisca do tam, ampak hoteli tam recimo pa niso bili dragi, ne. Tako da ni, ko enkrat kaj prideš, ni tako reč. Problem je v vožnji seveda, preden prideš do tam, ne. Tako da, evo, jaz se vam zahvaljujem in če je še kakšno vprašanje, sem vam seveda na voljo. Tako da, evo, prosim. Tako je vas. Ob tolikih parkih, ki je, pa je kakšen namenjen avtohtonem prebivalstvu, avtohtoni kulturi, amerikanski,
ali so zbrisali oziroma hoče zbrisati čisto vse. Ne, ne, sej sem rekel, recimo, v nekaterih parkih so solastniki in so upravljavci parkov Indijanci, ne. Indijanci so celo tako, da oni imajo neka svoje, oni formalno niso del ZDA pravzaprav, ne. In recimo v Ohaju, ne, Indijancov načeloma ni skoraj, ne, ampak tistih parkov pa jih je, imajo pa kazinoje čez, ne. Ker oni imajo lahko kazinoje in ne plačajo davka. Ameriki, ne? Tako da neki so najdli neko, še vedno neko obliko sožitja, ne? In so recimo v tisti ta Monument Valley, tam tiste veliki velike skale, ki so tiste ogromni, tam so plemena Navaho, recimo, jih tudi vidiš in tako, sam so rahlo so socialno, so pa bolj tako, ne? Je problem, ne? Tako da so naredili, kar so naredili, pač belci, ne, žal. Ampak zbolj, ko greš proti zahodu, recimo, nekateri predeli, pa spoh recimo Havaji, pa Aljaska, pa tako, tam je pa to še precej, ne. Tako da, tisti del, ja, recimo, vzhod, tam pa ni nič več praktično, ne. Še kakšen morda kaj ima, kakšen, kde je bil, pa morda bi kaj povedal, rad kakšen od vas še, da je kaj hodil, pa da poznaste, pa da ste kaj, bi kaj dodali, sem se kaj zlagal. Dobro, če ne, pa se vam zahvaljujem in pač do naslednjič. Ne?